Spoštovane in spoštovani, dobro dan in lepo zdrav iz Kairskega trga Tahrir. Smo torej v osrčju revolucije za demokracijo, za svobodo in človekove pravice, ki poteka v Egiptu. Le nekaj metrov od stran, številni ljudje, nekaj 10 tisoč jih je tukaj ali celo že precej več, protestira proti diktatorskemu režimu egiptovskega predsednika Hosnija Mubaraka. Ljudje še naprej vztrajajo v protestih zoper skorumpirano vlado, ki ne verjamejo več. Sredi trga stojijo vislice, na njih pa je obešena lutka njihovega predsednika Mubaraka. Vzklikajo številna gesla, dol z Mubarakom, smrt Mubaraku, Mubarak zgini v Saudsko Arabijo, dol z vlado, hočemo pravice. Skratka, situacija tukaj je še vedno napeta, ampak na drugi strani ljudje pravijo, da se ne bodo umaknili, dokler se Mubarak in njegovi najožji sodelavci ne pospravijo na letalo in odidejo iz dežele, ter prepustijo oblast nekomu, ki bo to deželo spremenil v demokratično družbo. Nekaj metrov stran je tudi sedež nacionalno-demokratske stranke, vladajoče nacionalno-demokratske stranke, ki je že zgorel. Zato v njem več ni nobenih strankarskih uslužbencev. Nedaleč stran so ameriška ambasada in pa nekateri najprestižnejši hoteli, iz katerih pa so tudi v veliki večini ljudje seveda že odšli. Mnogi protestniki spijo tukaj v šotori, hrano in pijačo si dovažajo skozi številne kontrolne točke. Tudi za kolegom Bertkom sva morala čez vojaške kontrolne točke, da sva lahko prišla na trg. A do tujih novinarjev, ki spremljajo to dogajanje, so domačini pravzaprav zelo prijazni, ker se zavedajo, da so oni tisti, ki na nek način sliko teh dogodkov tukaj pošiljajo v svet. V vsakem primeru danes ljudje ponovno pričakujejo od to predsednika, a to je bilo že vse zadnje dni, Mubarak pa še kar ustraja. Množica se sedaj pomika proti vladnim stavbam, pred katerimi ponovno sklikajo različna gesla. Nosijo številne transparente in upajo, da se bo današnji dan zaključil v veliko slavje po padcu režima. A kaj se bo v resnici zgodilo, si ne upa napovedati nihče. Toliko za sedaj iz Kaira, ponovno se javimo kasneje. Lepo zdrav!